Zdaj je sicer malo narodno, ampak bom obrnil na šalo. V bistvu imam srečo, da sem ravno v tem trenutku na tej poziciji. Zaradi tega, ker sem celo življenje bil, sem se izobraževal in delal na tem, da bom tako situacijo lahko reševal. Nisem si pa mogel misliti, da bo Janez Janša imel tako dobro daljnovidno vizijo, da me postavi na to mesto v pravem času. Tisto, kar počnemo v Evropi danes, je zelo na videz kompleksno, ampak v resnici enostavno. Nobena država ne more s svojimi lastnimi ukrepi sama reševati te krize, ker kriza je evropska. Zato moramo istočasno, ko sprejemamo domače ukrepe, spreminjati v celoti tudi delovanje evropskega energetskega trga. Ta del je kompleksen in najbolj pomembna stvar je, da obstaja 5 področij in samo, če so vsa področja med sabo usklajena, potem bojo rešitve in reforme delovale. Podobno kot v slovenskem zdravstvu. Ne moreš samo enega dela reformirati, pa misliti, da bo pol delovalo. Ne, reformirati moraš celoto. Na eni strani moramo reformirati radikalno način, kako se porablja energija in ta prostovoljno zmanjševanje porabe, ki se sliši čudno, pa marsikdo mu oporeka, je prvi način. Spravi, kako bo Evropa zmanjšala svojo energetsko intenzivnost. To je prva stvar. Moramo nasloviti vprašanje porabe. Na drugi strani moramo nasloviti vprašanje pretoka po omrežjih. V preteklosti se je marsikatera nacionalna država sebično odločila za to, da je zadrževala energijo, pa bo to plin, elektrika, karkoli. V tem delu je treba vzpostaviti popolno pretočnost evropskega energetskega sistema, da odpravimo majhne nacionalne sebičnosti. Treba je reformirati tako imenovani promptni trg, sprotni trg, dnevni trg električne energije in zemeljskega plina, ker danes te cene, ki se dogajajo, niso več povezane s stroški za proizvodnjo, niti plina, še manj elektrike. Zato je treba reformirati. In četrtič, treba je še posebej reformirati tako imenovani terminski trg, ker tam so pa zaradi premajhne likvidnosti in pa nezavidljive vloge, v katerih so danes proizvajalci širom Evrope, dogajajo malverzacije, ki so v resnici temelijo na finančnih špekulacijah in nimajo veze z energetskim trgovanjem. In ravno zaradi tega, ker je treba vse to povedati celoto, preden sploh prijemo do točke regulacije cen, je tako pomembno, da imamo to celoto sestavljeno. Julija o tem marsikdo v Bruslju ni vedel dovolj. Danes vedo vsi vse in se vsi zavedajo tega, kar sem povedal, samo celota ukrepov pripelje do zadnje točke, ki pravi, pomagali bomo gospodarstvu s shemo državnih pomoči, ki bo upoštevala, da trg deluje po novih pravilih. In na ta način lahko Evropa finančno preživi in ostane tudi ekonomsko močna. In to je tisto, kar si v resnici vsi želimo.